Doktorica Tina Ivanšek, kot raziskovalka vode, navajate, da je na svetu zgolj 3% celinskih voda, preostali del pa so oceani in morja. Pa še od teh 3% je zgolj 1% na voljo živim organizmom. Zdi se skoraj neverjetno, saj smo vsi prebivalci planeta, je kot tudi živali, odvisni od te vode. Ja, seveda. Celinske vode in podzemne vode so zelo dragocen vir, ki ga res ne smemo zapraviti. Pa se tega sploh zavedamo, zdi se, da nekaj preveč, ker tako kot pravite znanstveniki, je da imamo z vodo zelo nepremišljeno. Ja, v nekaterih segmentih res dejanja niso najbolj posrečeno izbrana. Na nekaterih segmentih pa se odgovorni zavedajo, kaj je potrebno storiti. Najbrž od okolja do okolja, od države do države odvisno, ne? Ja, zelo. Zelo je odvisno od tega, kdo je tisti, ki odloča. No, naše nepremišljeno ravnanje z vodami privede lahko do porušenega ravnotežja, pravite, ne? In posledično prihaja do neprijetnosti. Lahko nam to nekoliko bolj pojasnite? Ja, veliko je primerov, kjer lahko opazimo to porušeno ravnotežje. Eden izmed teh primerov je recimo cvetenje cianobakterij. Tako kot alge, se tudi cianobakterije lahko zelo prekomerno namnožijo, tvorijo take cianobakterijske gošče. In te gošče vsebujejo različne toksine, ki so lahko zelo nevarni. No in ko že omenjate cianobakterijsko cvetenje, ta pojav, kje se ga nahajamo, v katerih okoljih, kateri predeli recimo so bolj podvrženi temu, kje so pa manj recimo ogroženi? Praktično v vseh predeljih, zdaj treba je povedati, da cvetenje cianobakterije je sicer naraven pojav. Ampak je z antropogeno aktivnostjo, se pravi z aktivnostjo človeka, se ta pojav pojavlja veliko bolj pogosto in je praktično prisoten po vsem svetu, kjer je pač prisotna aktivnost človeka in kjer je aktivnost zelo visoka, posebej kmetijsko visoka, kjer se zelo veliko hranil spira v vode, tam so pa ta cvetenja cianobakterij res pereč problem. Posebej v tistih državah po svetu, kjer uporabljajo to vodo za pitne, za izvor pitne vode, kot zadrževalniki za pitno vodo, zadrževalniki za zalivanje, tudi za rekreacijo taka voda ni primerna. V tistih državah imajo še veliko večje težave, kot recimo pri nas v Sloveniji, kjer zaradi virov podzemne pitne vode pač teh težav s pitno vodo nima. No, ampak to je skoraj vas, recimo, rečemo, zahodno razviti svet, a ne? Jo, seveda tudi Brazilija ima zelo velike težave s tem, Kitajska cela ima zelo, zelo veliko težav. Praktično cela Evropa ni države, da ne bi poročala o cianobakterijskih cvetenjih in zastrupitvah živine, psov, tudi ljudi na daljši rok. Kako pa prepoznamo cianobakterijske cvetenje na oko? Ja, pravzaprav na oko težko rečemo, ali gre za strupeno snov. Tle je pač en segment, kjer znanost lahko pomaga. Ne? Treba je vzeti vzorec, treba ga je vnesti v laboratorij, preučiti pod mikroskopom, narediti zahtevne analize, da ugotovimo, ali je tista gošča, ki plava na površini. Ne? Velika, tako, ko se sprehajamo in vode, rečemo, ule, nekaj na vrh plava, to je sigurno strupen. Ne? Ni nujno, lahko pa je, ampak na oko praktično tega ne moramo prepoznati. Ne? Gre za razne zelene, rumenkasto zelene, zeleno rjave, tudi škrlatne gošče lahko pač opazimo na površini vodnega telesa, ampak ni pa rečen, da je to dejansko cianobakterijski svet in ni nujno, da je res strupen. Ampak vsekakor, vsaka plavajoča stvar na površini, neke take pence, neke take gošče, bi jo svetovala pač previdnost, no. Ne se odsvetovati kopanje in skakanje v tako vodo. Kaj
kar ljudje seveda ne premišljajo včasih tudi, kar počnejo. Jo, seveda, tudi so hišni ljubljenčki, majhni otroci, pač, če ne veš, da je strupen, te načeloma ne moti toliko zelo. Ne? No, te celne bakterije pa niso prav nedolžne. Ja, te strupi so, to so izjemno strupene snovi. Zdaj, strupene so, mislim, nevarne so po eni strani tako za okolje, ker tako vodno telo, če so te gošče zelo, zelo debele, pol tudi primankuje kisika v takem vodnem telesu in lahko pač pomorijo vse ostale vrste v takem vodnem telesu. Po drugi strani pa tudi za ljudi, ne? In za živali, ki se nahajajo ob takem vodnem telesu. Predvsem na daljši rok povzročijo predvsem nevrodegenerativne bolezni in rakava obolenja. Na katere organe pa predvsem vplivajo? Zdaj, toksini, ki so pri nas najpogostejši, to so mikrocistini, vplivajo predvsem na jetra. To je njihov primarni organ, ker se pač v jetra prenesejo aktivnost, prenašalci žolčnih kislin in nekako to je njihova prvi tarčni organ, ampak raziskave kažejo, da so tudi drugi organi lahko prizadeti, srce, možgani, ledvica in pač celotno telo v končni fazi dobi posledice. Ja, za kronični vnos pa ste rekli, da se Tako, ja, tako. Nekak najpogostejši v literaturi zasledimo tumor na jetrih. Ne? To je nekak v največjih primerih pride do nekih rakavih sprememb jetra. In kot jetra, kot prvi organ, ki pač prečiščuje neke toksine, so pač najbolj na udaru. No, za najprej morda zanimivo, ne, da je ta toksin, celo bakterije, primerljiv s kobra toksinom. Ja, to je nekje, pač te snovi je zelo veliko različnih in nekatere so manj strupene kot kobra toksin, nekatere so bolj, ampak tako v splošnem lahko primerjamo z strupenostjo kobra toksina, pa tudi recimo to je v povprečju 10-krat bolj strupen kot recimo kurare toksin, ne, kot tudi veljajo. Vsi poznajo kurare toksino, to je pa res strupen, ampak cianobakterijski toksini so lahko še bolj strupeni kot kurare toksine. No, to je dosti presenetljivo, ali je zaradi tega, ker recimo kurare toksina ali pa kobra toksin tako lajki redko srečamo, ne? Ja, če se seveda ne podamo tiste predela. Cianobakterije pa lahko tudi za prvi pogalo, ne? Tako, ja. Vsako večje, stoječe vodno telo, ki pač ima velik vnos hranil in kjer je manjši pretok, v primerni temperaturi praktično lahko zacveti cianobakterije. Ne? Kako pa je s to onesnaženosti v Sloveniji? Stopnja eutrofikacije je najvišja na severovzhodnem delu države. In tam tudi največkrat zasledimo ta cianobakterijska cvetenja. Se pa pojavljajo lahko tudi vsake nekaj let na Bledu, v Ljubljani, v Koseškem bajerju, tudi v ribnikih, v živalskem vrtu. Seveda pa mi ne spremljamo vseh vodnih teles v Sloveniji, ne? Tako da mi lahko svoje opažanja gojimo le na teh, ki jih pač zasledujemo ali pa slučajno gremo mimo ali pa tako, ne. Tako da ta baza ni popolna, ne. Zakaj je severovzhodna Slovenija recimo bolj obremenjena? Zaradi narave terena je pač na tem delu je to intenzivno kmetijstvo in se predvsem dušik pa fosfor sta tle problematična, se spirata v ta vodna telesa. In pač na ta način ta telesa postanejo pač veliko gojišče za te bakterije, ker dobijo veliko dušika, veliko fosforja, niso močno pretočna in to so predvsem zadrževalniki, akumulacije in niso povsem naravni sistemi vodni in zato se pač tam cianobakterije zelo rade namnožijo. Kot lahko sklepamo, je intenzivno kmetijstvo tisto, ki lahko tudi povzroči tega. In severovzhodna Slovenija pač ima intenzivno kmetijstvo, ne?
Ja, zdaj, tle je pač na strani države, da se odloči, zakaj pač ta vodna telesa, kakšen je namen teh vodnih teles, ne? Ker pač vemo, vsega ne moramo imeti. Ne? Zdaj, ne moramo imeti krat intenzivnega kmetijstva, pa krat biserno čiste vode. Ne? To pač ne gre skupaj. Ne? Tako da vedno se treba odločiti, ne? Zakaj, kaj je naš namen, zakaj bomo to vodno telo, kaj želimo od njega imeti. Ne? Ne moramo imeti hkrati povsem čiste vode in hkrati in zraven intenzivnega kmetijstva. Ne? Ja, pa grejo recimo odločivalske smernice v to smer. Na papirju, ja, v praksi pa kakor kdaj. Vi na nivu to cvetenje redno spremljate v določenih predeljih, kot pravite, ne? In tudi objavljate te kontrole. Ne? Pa me zanima, a so ta merjenja redno, sistemsko urejena, tudi strani recimo teh pristojnih institucij, ki morajo skrbeti tudi konec koncev za čisto pitno vodo. Ja, jaz moram reči, da v praksi to sodelovanje z Agencijo Republike Slovenije za okolje zelo dobro deluje. V okviru državnega monitoringa, kadar imamo te redna vzorčenja, spremljamo tudi te pojave cianobakterij. In ukolikor bi prišlo do kakšne povišane vrednosti, jim pa sporočimo in se pač ukrepa naprej. In tudi obratno, kadar so delavci iz ARSA opazijo kakšno sumljivo stvar na površini, nas obvestijo in nas pošljajo na vzorčenje, da potem preverimo, ali gre res za strupeno snov, strupene snovi, ali gre za cianobakterije ali za kaj drugega. Rekli ste, da institucije v takih primerih ustrezno ukrepajo. Kakšni so ti ukrepi? Kaj naredijo? Zdaj, ukrepi so odvisni od namenske rabe vodnega telesa. Če gre za neko naravno vrednoto, neko čisto vodo, ki jo hočemo ohranjati, pa so ukrepi seveda drugačni, kot če gre samo za nek zadrževalnik, ali pa seveda ukrepi so drugačni, če gre to, če je to namenjen zadrževalnik za zalivanje, ali pa namakanje, ali pa kakšno tako stvar. In v praksi se izkaže, da so zelo strogi ukrepi, kadar gre za kopalne vode. Se pravi, tiste vode v Sloveniji, ki so definirane kot kopalne vode, za tiste vode smo izdelali ena taka priporočila, kjer se predvideva postavljanje tabel opozorilnih, deljenje zloženk ljudem, ki tam pač pridejo v stik s tako vodo. Odvisno od stopnje onesnaženosti s cianobakterijami, glede na stopnje onesnaženosti s cianobakterijami, se pol ukrepa ustrezno. Za druge rabe pa zaenkrat zakonsko nimamo nekih zakonskih podlag, da bi lahko ukrepali na podlagi tega. Ampak kot rečeno, mi smo pač ta prvi korak, mi znanstveniki pomagamo odkriti, kaj je to, ali je strupeno, ali je nevarno, kako nevarno je. In potem predamo te informacije naprej, ukrepanje pa ni več v naši domeni. No, je naš kolega Bilog je recimo tako šaliko, ne? Ali morda tudi resno mislil, ne? Da recimo, ko ste omenili, ko se je Šibar, da se občasno pojavlja to cvetenje cianobakterijsko, da bi treba seveda, vsaka normalna država bi postavila tablo z napisom, strogo prepovedano, ko je namakanje nog vnotr, in tako naprej. Ja, zdaj, kar se tiče zgodbe s koseškim bajerjem, lahko povem, da smo pred leti dobili naročilo iz MOL, da ovrednotimo na podlagi bioloških dejavnikov, kakšno je stanje. In smo seveda izdelali priporočila, napisali vse to noter, tudi o toksičnih cianobakterijah in to ne sam. Kot pri večini vodnih teles je zdaj tle vprašanje rabe. Ne, ali bi to rada občina imela za ribiče, ali bi to občina rada imela za sprehajalce, ki bodo gledali čisto vodo, ali bi to občina rada naredila kot nek čist bazen, kjer se bodo noter kopali, ali bi bilo to samo za gledati. Tle zdaj se treba odločiti, ne? To, kot sem prej rekla, vsega ne moreš imeti. Ne? Zdaj, če dovoliš noter, da se ribari, da se meče hrana za ribe, da se pač
vse to počne, potem ne moreš hkrati pričakovati, da bo to čisto jezero, kjer ne bo prihajalo do cianobakterijskih cvetenj. To je pač, tle je po mojem mnenju občina tista, ki se mora odločiti, zakaj, kakšna ne bo raba tega vodnega telesa. Ne. Mi pa lahko samo rečemo, da dokler prihaja do cianobakterijskih cvetenj, kar prihaja, da je to samo kaže, da to vodno telo ni v dobrem ravnotežju. Ne. In pač mi podamo svoje mnenje, ampak raba je tista, ki odloča, kakšni bodo ukrepi in kaj se naredi s temi našimi rezultati. Kaj pa recimo z ribami stake vode, kaj ste omenili? Ja, zdaj, te toksini se lahko akumulirajo v ribah, ne. Ampak, kolikor jaz vem, po mojem mnenju ni bila narejena še nobena raziskava konkretno na tem bajerju, koliko te ribe vsebujejo teh toksinov. Predvsem v poletnem času, ko se cianobakterije zelo namnožijo, kjer pač te ribe to, te toksine seveda zaužijajo, ne, bi bilo zelo, zelo zanimivo prideti do teh podatkov, ne, koliko, ampak za ston to se ne da narediti. Ne. Zdaj, če noben teh raziskav ne financira, za hobi je težko delati take zahtevne raziskave, koliko akumulacije se zgodi v nekem takem bajerju. To bi bilo tudi koristno, ne? Mislim, ne samo zanimivo. Vsekakor. Vsekakor. Ne samo znanstveno zanimivo, ampak prav pač za, za tiste ljudi, ki te ribe pol uživajo, je to ključnega pomena. Ne? Ali so strupene, ali so še pod dovoljeno majo. Doktor Zeljevšek, a se Slovenci doma zavedamo teh problemov, ki jih povzročajo recimo cianobakterije? Ja, zdaj, v Sloveniji je tako, da imamo srečo, ker imamo večino pitne vode iz podzemnih virov. Tako da v rezervoarjih za pitno vodo skoraj ni teh težav s cianobakterijami. Tako da nismo tako direktno izpostavljeni, aha, zdaj pa to, kar pijem, a je to strupeno. Ne? Tako da ta rekreativni plan, ne, kjer pa imamo težave, ne, recimo in v Prekmurju in na Blejskem jezeru. Ta rekreativni plan je pa pač odvisno od posameznika. Ne? Nekateri pač se zavedajo, nekateri ne, ampak po mojem mnenju bi lahko še zelo, zelo veliko naredili v to smer, da bi ljudje sploh vedeli, da to obstaja, posebej na unih območjih, kjer je to zelo pogosto, in da bi jih ozaveščali v to smer, da je pač to lahko strupeno in pač to ni neki, tako vodno telo ni primerno, da se gre veslet ali pa da se sprehaja psa zraven ali pa ne, mačko ne pustiš, da je tam čofuta stačko po taki vodi. Ne. Tako v tem smislu se mi zdi, da bi lahko pač še zelo veliko naredili. No. Probali smo na raznih teh javnih predavanjih izpostavljamo to problematiko, napisali smo tudi več knjig na to temo, pojavljamo se po različnih elektronskih medijih, izdelali smo kratek tak videoklip, ki pač kroži po internetu. Verjetno bi se pa dal še več, ne? Ampak pač, če za svoj hobi je pač to težko. No? Če bi kdo financiral, bi pa seveda mislimo, da to je potrebno, no? Da pač ljudje bi se bolj mogli zavedati tega in bi mogli vedeti, da če grejo mimo ene vode, kjer na površini nekaj plava, da ta voda je lahko zelo, zelo strupena. Ne? Konca sodi tudi neko kulturo življenja, ne? To, kot pravite, so pa tudi mediji tu na, morajo opraviti svojo vlogo. Ja, zdaj pač mi po svojih zmožnostih, ne, vsak objavi v kakšnem časopisu, v kakšnih revijah, v kakšnih poljudno znanstvenih, pač probamo to tematiko pač poudarjati, ne. Ampak zelo, zelo malo se, ko se v Sloveniji s tem ukvarjamo in tudi za nas ni financiranje. Ne. Pač Slovenija je prisodila, da to ni področje, kjer je denar nujno potreben in praktično ne vem, zadnjih 10 let se je v to vlagali skoraj nič. Ne. Tako da težko je nek napredek narediti na področju, če nimaš neke osnove, iz katere bi gradil. Kako se pa vi znanstveniki z tega področja lahko primerjate recimo z dognanji vaših kolegov recimo v drugih evropskih državah? Vključeni smo v eno tako vseevropsko akcijo,
kost, kjer se pač srečujemo enkrat do dvakrat letno in primerjamo naše po eni strani znanstvena dognanja, po drugi strani pa izkušnje, kako te ta dognanja diseminirati med javnostjo in kakšne so dobre prakse, kako se da to kontrolirati, kako se da nadzirati. Tako da jaz bi rekla, da dokler smo imeli finance, da smo se s tem ukvarjali, smo bili zelo primerljivi tudi po znanstvenih dognanjih. Zdaj pa nekak nimamo neke bazične znanosti, ki bi odgovorila na vprašanja, zakaj se te toksini tvorijo, kako lahko to preprečimo, kako bi še izboljšali nadziranje tega in tako. In pač se spet nekak vse konča pred denarjem. Tako kot vse stvari, ampak poznate kakšen primer recimo v Evropi, kjer so recimo bolj intenzivno delali te raziskave, te študije, ne, da so potem z različnimi ukrepi na nek način to bodi si sanirali, bodi si pa pozavestili ljudi, kaj je treba delati? Ja, praktično vsaka država poskuša na svoj način. Tudi v Sloveniji imamo en zelo uspešen live projekt na to temo z avtomatiziranim plovilom, ki pač zaznava te cianobakterije. In tudi po drugih državah se pač, vsaka država ima neke posebnosti glede svojih vodnih teles in se pač vsaka država po svoje spopada, ampak nekje te dobre prakse so pokazale, da ni nekega univerzalnega, neke univerzalne rešitve, nekega univerzalnega postopka, da bi jih lahko vsi uporabili, ampak ima vsaka neke svoje specifike. Ne? Ne vem, naprimer na Nizozemskem so uporabili vodikov peroksid, ki se v nekaj minutah razgradi v okolju prijazne snovi in so pač ta vodikov peroksid pošprizali po jezeru na različnih globinah in so na ta način zelo zmanjšali število škodljivih cianobakterij. Pol drugi so izvajali vsaka država ima neke svoje postopke in neka svoja plovila za zaznavanje, dost moderne je tudi satelitsko zaznavanje teh cianobakterijskih cvetov in pač vsak se nekako po svoje spopada s to problematiko.